Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni iz dvorane gimnazije Celje Center, kjer bomo pospremili tekmo zadnjega kola rednega dela mednarodne ženske regionalne košarkarske lige med domačim celjskim atletom in zeniškim Čelikom. Precej pomembna tekma je pred nami, kar kaže tudi to, da so igralke potrebovale, da so prišle na igrišče nekaj več kot minuto po tistem znaku semaforja, ko bi naj sodniki že vrgli uvodno žogo. Arbitri tega srečanja prihajajo iz Italije in upam, da bodo dobro opravili svojo nalogo. Domača zasedba na začetku tekme, Tina Jakovina, ki je zadela prvi zadetek na srečanju, številko 9-4, Rebeka Abramovic 7, Ivana Dojkić 12, Eva Lisec in 20, kapetanka Maja Erkić. Pri ženstvu iz Bosne in Hercegovine pa kapetanka številko 11, Aida Kalošič, 5, Jasmina Bigović, 10, Nečda Kovačević, 15, pravkar je sicer slabo podala, pa še vedno ena sekunda za napad Čelika. Nataša Popović, številko 13, Jelena Prvulović. Še sekunda torej za napad Čelika in to je bilo premalo, da bi gostujoča zasedba uspela karkoli organizirati, torej po minuti igre so Celjanke enkrat zadele in enkrat dobro odigrale v obrambi. Erkićeva do Eve Lisec, prekratko je bilo to, danes bo morala Eva Lisec pokazati zelo dobro predstavo, kajti soigralka na centrskem položaju Marica Gajc še vedno ne more igrati. Znova dobra obramba Celjank, proti napad Jakovina Dojkić, na koncu žoga na glavi Eve Lisec, na koncu pa drugi zgrešeni met te Sevničanke v celjskem dresu. Za nami sta sedaj približno 2 minuti igre in tudi goste so zadele in sicer je bila uspešna kapetanka Aida Kalošič, sicer tudi reprezentantka Bosne in Hercegovine, v višino meri 187 cm. Nov poskus Celjank, neuspešno, potem pa skok Eve Lisec, nad njo pa osebna napaka, ki je bila dosojena Nataši Popović, to je najvišja igralka gostujoče zasedbe, tako kot Eva Lisec meri višino 192 cm, sicer pa je Popovićeva reprezentantka Črne Gore. Nov skok Eve Lisec, ki bo danes zagotovo dosegla dvoštevilčno vrednost pri elementu skoka, no upamo, da bo izboljšala element meta, kakor tudi Ivana Dojkić, ki je pred kratkim slabo zaključila celjski napad, še vedno pa 2-2, za 3 je grdo zgrešila Kalošičeva, no potem pa je popravila s prvim zadetkom Nataša Popović. Celjanke so torej začele z vodstvom, sedaj pa delni zid 0-4 za Zeničanke. Znova Jakovina z podobnega položaja kot nekoliko prej in tudi tokrat žal mimo. Damir Grgić že nekoliko bolj nervozno spremlja srečanje. Spomnimo, pred nekaj meseci kar neugodna poškodba. Strgal si je tetivo, tako da je moral srečanja presedeti. No, takrat tudi Celjanke v odlični formi in ni imel veliko razlogov za kakšne burne reakcije. Pred kratkim je zadela Kovačevićeva, gostje vodijo in če bodo sedaj uspešno zaključile protinapad, lahko pričakujejo minuto odmora, na koncu pa do žoge Celjanke. Eva Lisec je podajala proti Rebeki
Abramovič in pri tem je bila storjena tudi osebna napaka Nedžle Kovačević. Erkićeva in Abramovićeva praktično še niti nista prišli do žoge na začetku tega srečanja. Šele zdaj nekaj odbojev Abramovićeve. Mogoče bi bilo dobro, da zaposlijo tudi kapetanko. Nekaj sekund pred iztekom napada je metala ravno Abramovićeva, skok pa je pobrala Maja Erkić, ki v tej sezoni ena stebrov igre celjske ženske košarkarske ekipe. Erkićeva je sedaj morala metati, kajti napad se je že iztekel in po uvodnem hitrem košu Celjanke nikakor ne zadenejo, torej zaenkrat slaba strelska razpoloženost domače vrste. Rebeka Abramovic skoraj do žoge tam pri Jasmini Bigović. Popovićeva poskuša mimo Liščeve, žoga na trojko, meče Jelena Prvulović. Na koncu še napadalni skok Popovićeve in še naprej žoga za gostje, kot kaže eden od arbitrov srečanja. Glasen je tudi gostujoči trener Slobodan Kecman. Erkićeva sedaj precej prostora, Celjanke so se razletele v napadalni polovici in to so te akcije, iz katerih znajo biti Celjanke zelo nevarne in to je tudi dokazala Rebeka Abramovič, ki je še enkrat prišla do žoge in sedaj v nekaj sekundah dosegla kar 5 točk. Namesto, da bi minuto odmora zahteval domači trener Damir Grgić, je bil sedaj to prisiljen gostujoči strateg Slobodan Kecman. Po dobrih 5 minutah igre v prvi četrtini smo torej videli tudi prvo minuto odmora. Celjanke vodijo 7-6, ali je minil ta krč, ki je trajal skoraj 5 minut po vodstvu z 2-0. Sedaj je novo 7-6, Rebeka Abramovič je v nekaj sekundah povezala 5 točk. Zakaj je to srečanje tako pomembno za celjski atlet? Namreč v skupini B mednarodne ženske regionalne košarkarske lige celjska dekleta z 8 zmagami sicer vodijo, ampak 8 zmag ima tudi beograjski Radivoj Korač. Čelik je sicer tretji, Trešnjevka pa četrta, 4 ekipe se uvrstijo v četrtfinale in Celjanke si zmago zagotovijo prvo mesto in ugodnejše izhodišče v četrtfinalu. Tam bi naletele na krajinski Triglav, medtem ko bi se lahko v primeru poraza zgodilo, da bi na primer naletele na ekipo iz Benetk, Umana Rejer, ki v tej sezoni prvič sodeluje v tej mednarodni ligi, v kateri Celjanke sodeluje od samega začetka in sicer že 14 sezon. Čelik sicer na tej tekmi ne more veliko pridobiti, kajti je nekje zabetoniran na 3. mestu. V vsakem primeru pa je ekipa beograjskega Radivoja Korača tista, ki bi lahko za zmago in porazom Celjank prišla na prvo mesto. Že naslednji teden bodo prve tekme četrtfinala, torej ne bo veliko počitka, zato mogoče tudi v redu, da bo to čim bliže. No, sedaj pa je po nekaj zgrešenih celjskih poskusih zadela Eva Lisec, njeni prvi točki. Na razpolago pa bo imela tudi
prosti met. Tudi Liščeva je, kot kaže, prebila tisto začetno blokado, ko je metala prekratko, tako da lahko pričakujemo nekoliko bolj sproščeno predstavo. Nobena ekipa doslej še ni menjala, z velike pol razdalje pa je sedaj uspešno metala Ajda Kalošič, ki je pri štirih točkah. Celjanke vodijo za dve, še dobre tri minute do konca prve četrtine. Ivana Dojkić lepo do Maje Erkić, ki je potem zgrešila nemogoče, povsem prosta je bila pod obročem na desni strani. In kot kaže, ona še ena od igralk, ki je nekako zakrčena. Upamo, da bo to čim prej odpravila. Dolg napad bosanske ekipe, še 7 sekund do konca. Eva Lisec je skušala priti do žoge pri pokrivanju Nataše Popovič. Nažalost dosojena osebna napaka, druga pri celjski ekipi. Zeniška ima trenutno 3, točno 3 minute pa so do konca prve četrtine. Še enkrat osebna napaka Liščeve, ki se tam bori z Natašo Popovič, tudi druga najstarejša v ekipi Čelika z 32 leti. Najstarejša je igralka številko 5, ki je pravkar podala žogo v igrišče, Jasmina Bigović, ki šteje 35 let. Končno pa zdaj žoga za Celjanke, ki še niso vodile več kot 2 točki. Dojkićevo spremlja Jelena Prvulović, številko 13, to je nova igralka Čelika, ki je ukrepila klub po odhodu Tamare Petković. Igra pa na položaju organizatorke igre in Eva Lisec je poskrbela za trenutno najvišjo razliko na današnjem srečanju. Njenih 5 točk, Maja Erkić pa je pridobila novo žogo za Celjanke, ki lahko sedaj do konca četrtine morda celo nekoliko povišajo razliko. Kalošičeva pa je z osebno napako tudi izpolnila bonus pri ekipi iz Bosne in Hercegovine. Prva igralka, ki je prišla na novo na igrišče, pa je številko 8. Mlada reprezentantka Bosne, Anida Čorović, šteje 19 let in svojimi 170 cm seveda igra na položaju branjuke. Sedaj iz druge akcije, končno tudi uspešen poskus Tine Jakovine, sicer je enkrat prej že zadela in je sedaj pri 4 točkah. Rebeka Abramović je pridobila novo žogo, nad njo pa osebna napaka Anide Čorović, ki je malo prej stopila vse skozi ta igralka v zeniški vrsti. Celjska zasedba pa se sedaj bliža celo dvojni prednosti. Abramovičeva je obakrat zadela na mesto Liščeve pri atletu rekonvalescentka Zala Lešek. Še vedno vidite tam bandažo, ki jo ima na levi rami. Pri gostja pa nova igralka Irma Rahmanović, ki meri 187 cm, 2 cm torej nižja od Leškove. Globoka obramba Celjank. Za 3 točke je štel poskus Rahmanovićeve, tako da Celjanke vodijo za 5.
Tudi Celjanke so sedaj izpolnile bonus. Osebno napako je prejela kapetanka iz lanske sezone, letos samo igralka, torej Rebeka Abramovič. Še točno minuta in dve sekundi pa do konca prve četrtine. Ali bo sedaj prišlo do prekrška sredine, tako je. Nespretna je bila reprezentantka Črne Gore Jasmina Bigović, ki je v Zenico prišla iz Nikšića, pri atletu pa v zadnji minuti prve četrtine številko 13 Larisa Ocvirk. Žogo pa bo v igrišče podala Ana Marija Prezer. Dominirata Erkićeva in Jakovina. Še vedno z razdalje Jakovina ne zadeva. Neuspešna tudi Erkićeva, vendar na srečo Celjank se žoge odbijajo v njihovo naročje. Še 7 sekund za celjski napad. Dobro, pol minute do konca prve četrtine. Ana Marija Prezel mimo Čorovičeve. Ali bo Leškova prišla do žoge? Pušica kaže v smer napada za Celjanke, ki imajo sedaj na razpolago za zaključek 13 sekund. 27 pa jih je do konca prve četrtine, torej še dovolj časa za organizacijo akcije. Prezljeva čaka, da poteče čim več časa, sedaj bo treba metati. Prekratko je bilo za 3 točke, tako da so sodniki morali označiti potek napada. Sedaj pa imajo igralke Čelika na razpolago še 13 sekund. Dolga žoga do Majde Rahmanović, ki je prej zadela za 3 točke. Blokada sedaj Eve Lisec oziroma Zale Lešek in še pravočasno bi lahko dejal osebna napaka Majde Rahmanović in Ana Marija Prezel bo imela priložnost, da se opiše med strelke na tem srečanju in poviša celjsko vodstvo, ki trenutno znaša 5 točk. Celjanke vodijo sedaj 6 ali lahko v 3 sekundah Zeničanke še kaj dosežejo. Pravočasno je metala Anida Čorović, konec pa prve četrtine s celjskim vodstvom 6 točk, 7 jih je dosegla Rebeka Abramovič, 5 Eva Lisec, pri gostjah pa 4 kapetanka Kalošić. Čakamo na